prvi v čakalnici skupaj z Norvežanom Eriksenom. Prihaja pa prvi Japonec. Ne, drugi že. A drugi, ja, za Satom, tu je Junshiro Kobayashi, zmagovalec leta 2018. Ova je edina zmaga. V podobnih razmerah kot danes, tudi takrat je kar močno se igral veter z skakalci. In bili smo, oziroma bilo je kar veliko presenečenje, da je Junshiro Kobayashi takrat zmagal. Njegov mlajši brat Ryoyu ima eno tretjo in eno četrto mesto z te skakalnice. Na 13. mestu, to pa pomeni, da je Pavlovčič že v finalu